Prav lepo pozdravljeni na predstavitvi knjige mojega dobrega prijatelja Tina Mamiča. Midva se v zasebnem življenju tikava, tako da Tino predlagam, da tako stane tudi med to predstavitvijo. Tina verjetno bolj poznate kot mene, jaz prihajam iz Zasavja, Tine je bolj iz teh koncev. Pravi, da je star 48 let, kdo bi to rekel, ne? Jaz sem še malce več. Je novinar, profesor zgodovine, odraščal je v Šturjah na Vipavskem, to vi bolj veste, kje je. Meni se samo malce dozdeva. Zdaj živi v Kopru. Žena imata kar 5 otrok, jaz sem poudaril kar 5 otrok, ker to ni kar tako, ne? Seveda pa se bolj kot ne v zadnjih letih, potem, ko so mu v kakšnem mediju dali, ali pa so ga dali na čevelj, ne po njegovi krivdi, preživlja z pisanjem rodovnikov. Nekaj jih vidite tu v ozadju, v tej lepi, prekrasni dvorani. Mi pa smo tu pravzaprav zato, da predstavimo, da nam Tino predstavi svojo četrto delo, priimki, njih izvor in pomen. Zdaj, vsi smo verjetno slišali za Adama in Evo. Kolikor jaz vem, takrat sta bila ta dva, še brez priimkov. Ali se motim? Ja, gotovo jih priimka gotovo nista ohranjena, ne? Tako da ne vemo niti njegovega, niti dekliškega od Eve. Ampak priimki so nastali precej kasneje, kot sta bila Adam in Eva. Čeprav za Adama in Evo to ni samo svetopisemski mit, ampak je nekaj tudi resnice, ker dejansko z DNK raziskavami se je prišlo do tega, da imamo vsi zemljani, vseh 7 milijard, imamo isto prednico. Ne? Genetsko so to dokazali in ta prednica je živela nekje v Afriki. Tako da je tudi nekaj na temu, ne? To ni, svetopisemske mite je vedno treba gledati tudi stališča zgodovine in potem vidiš, kaj je bilo povedano v prispodobi, kaj pa kaj je dejansko pomenilo. Priimki so nastali leta 1090, torej pred 2000 leti. In sicer je to nastalo tako, da so v Beneški republiki, ko so pobirali davke, so imeli težave, ker je bilo v neki vasi, sta bila recimo dva Janeza, 4 Mateji in potem se ni vedelo, kdo je čigav. Ne? In v isti vasi so bili tudi recimo mogoče 3 Janezi, sini Jožefa in zato so potem dali imenom priimke, da se je vedelo, kdo deduje in kdo potem plačuje davke. Imamo srečo, da živimo v neposredni bližini Beneške republike, da so tudi določeni slovenski kraji, predvsem ta severna Istra, slovenska Istra, da je to spadalo pod Beneško republiko. In zato je, imamo dejansko mi najstarejše priimke na svetu. Ne? Takoj za Benečani v bistvu so slovenski. Sicer največ jih imamo ohranjenih na Tržaškem, kjer je izjemen znanstvenik Pavle Merku te priimke raziskoval in našel tudi najstarejšega. V prihodnjih letih bomo pa gotovo našli še kakega še starejšega. Torej se lahko tudi Slovenci pohvalimo, da smo kje prvi ali pa ja, prvimi. V temu, pogledajte, Slovenci imamo priimke, ki so starejši kot nemški, recimo. Mi smo dobili prej priimke kot Nemci ali Britanci oziroma Angleži. So da skopirali potem. Ja. Tudi recimo, ko pogledamo druge priimke drugod po Sloveniji, recimo razen Trsta in Istre, so nastajali na Goriškem recimo od 1420 naprej, recimo na Kranjskem 1450-60 naprej, tako da bolj, ko gremo na vzhod, kasneje so priimki nastajali. Ne? Tako da se dejansko širi, ne? Tu je bil center. Ne? Pomem, jaz kar srečo, da sem nekje na sredini v Zasavju, ja. Da smo malo prišli na vrsto. Sicer, lahko bi rekli celo, da imamo prav tu na Vipavskem, recimo v tistem štivanskem rokopisu, ne? To je drugi najstarejši rokopis, v katerem so slovenska imena, romarjev,
Med temi imeni najdemo tudi Črnigoja in Bratino. Ne, to sta danes priimka, takrat sta bila pa osebni imeni. Zato v bistvu je to prva omemba priimka, ampak ne kot priimek, ampak kot ime. Tako da z tega stališča je, ne moramo reči, da je priimek tako star, ampak prva omemba, recimo konkretno Črnigoj in Bratina, je tam okoli leta 900. Ne, tako da to je precej stara zadeva. No, glede na to, da si ti mamič, da se ponašaš ali pa se nekateri s tem priimkom tudi z viteštvom ponašajo, no, nekaj v izvoru priimka mamič, nekaj jih je v Sloveniji, pa nekaj jih je tudi v tej dvorani, ne? Ja, mamič je zato, ker mene je mama rodila, ne? Enkrat smo šli v eno gostilno in sem jaz telefoniral in potem sem rekel, bi rezerviral mizo in so rekli, ja, kako se pišete? Sem rekel, mamič, kako mamič? Kako? Mamič, sem rekel, mene je mama rodila. In pol je on rekel, ja, mi smo pa žabar, je rekel. Tako da mi je bilo malo nerodno. Ne? Priimki so nastajali hudomušno. Ne? Priimki niso nastali, da bi recimo en vodopivec ni bil nekdo, ki zelo rad pije vodo, ne? Ampak je bil en pijanček, ne, ali pa nekdo, ki je bil nagnen k alkoholu. Da vino pije pod vodo. Ja, in zato so mu potem rekli vodopivec. Uh-huh. Tudi recimo medved priimek je lahko bil od nekoga, zaradi nekoga, ki je bil, ne vem, velik, postaven, kosmat, rjav, karkoli, lahko je bil pa tudi en zelo majhen, ne, in se je vsega bal in so mu potem rekli medved, uh-huh, iz norčevanja, ne, uh-huh, hudomušno. In zato tudi priimek mamič, ki je dalmatinskega izvora, to so mamini sinovi, ampak to niso bili, moji predniki niso dobili tega priimka, ker bi, ne vem, najbolj v celi regiji imeli radi mamo, ne? Noben drugi, da ni tako, recimo, spoštoval mame, ampak so bili pač mamini sinčki, ne? So bili razvajenčki, kaj takega, ne? Ker so priimki tako nastajali, ne? Tako da je treba, pri vseh teh priimkih je treba vse malo z rezervo imati in ne preveč resno, ne? Da, ko so priimki nastajali, recimo pred 500 ali 700 leti, tisti predniki imajo z nami zelo malo skupnega, ne? Priimek je isti, ampak lastnosti, pa ko gledaš tudi matematično, je zelo, zelo malo imamo s tistim nazaj, ne? Tudi z vitezi, mamiči. Tudi, recimo. Nič, ne? So omenjeni v knjigi. Ja, to so novodobni vitezi, ne? Uh-huh. To so v bistvu plemiški nazivi, ki se jih sedaj pridobiva, ne? In niso dedni, žal, tako da moj oče ima ta pač plemiški naziv. Zdaj jaz bi moral ga pa sam dobiti, ne? Tako da. No, pravzaprav, ko sem prebiral to tvojo knjigo, res je zanimiva, ni to samo en skupek nekih podatkov, ampak tudi veliko zanimivosti. Seveda sem razmišljal tudi o svojem priimku, prej niti ne veliko Gošte, lahko nekoga povabim v Goste, Goš, ne vem, po čem je moje ime, priimek, sicer ne piše tega v knjigi, mogoče kakšni drugi. Pravzaprav ne vemo veliko o svojih priimkih. Zakaj potem knjiga zaradi tega? Ni edina knjiga na to temo, ne? Ja, knjig je bilo že precej, ampak dejansko nobena ni bila taka, da bi en priimek imel recimo 2, 3, 4, 5 strani. Ne? Uh-huh. Ti pač veš, dobiš razlago nekega priimka v etimološkem slovarju ali pri kakemu jezikoslovcu, ampak ni pa zgodovinskega konteksta, ne? Tako da potem ne veš točno, kje in kako je nastal, tako da je to precej bolj obširno, v tem smislu je to neka novost. Zato je tudi knjiga je precej debela, ampak je noter samo 99 priimkov, tako da v tem pogledu je zelo natančno za določene priimke. Ko jo primerjamo z drugimi knjigami, recimo, je poleg obširnosti je še ena stvar, in sicer, da sem kombiniral jezikoslovno razlago z zgodovinsko. Ne? Recimo jezikoslovec, ko vidi en priimek, reče, ja, ta priimek je nastal zaradi te in te besede. Zdaj, kako je pa tista beseda, katera od tistih variant je pa blata prava, pa on ne more vedeti. Jaz kot zgodovinar pa lahko iz zgodovinskega konteksta najdem. Uh-huh. Recimo imamo priimek Palk,
za katerega je Pavle Merkur, ne, veliki znanstvenik, je rekel, da je iz Palkišča, mislim, da v zamejstvu, ampak ni res. Ne? Palk je iz Žabelj, ampak še prej, ko gremo nazaj, bi si upal trditi, da so palki prišli iz palkov zaselka v sedanjemu Lokavcu, ker je taka bližina, da bi jaz kar rekel, da so palkov še... Ne? To lahko zgodovinsko raziskavo dobiš pač nek dodaten podatek in ko to kombiniraš, lahko več veš o posameznem priimku. No, ko sem se sprehodil skozi knjigo, seveda najdeš nekaj zanimivih priimkov in prej, ko si že omenil, da smo bili med prvimi na tem področju, ki smo sploh med ljudstvi dobili priimke, je zanimiv priimek Slokar. Ta je bil pa tudi med prvimi, ne? Če ne celo prvi, ki je povedal, kako bi se dalo leteti še drugače, ne? S helikopterjem. Ne? Ja, to je bila res inovacija Slokarja, o kateri se dejansko zelo malo ve, celo v dolini tukaj, tako da je škoda, morali bi več poudarjati in tudi moj namen dejansko celotnega zgodovinskega dela od začetka do danes, skušam poudarjati take stvari, take drobne dogodke iz zgodovine, na katere smo pozabili. In zakaj? Zato, ker je v slovenskem narodu je velik problem nevoščljivost. Nevoščljivost prihaja zaradi nizke samopodobe, nizke samozavesti. In proti temu se lahko boriš samo s tem, da samozavest dvigneš. Samozavest lahko dvigneš pa samo tako, da začneš imeti sam sebe rad, da začneš sebe ceniti, svoje sosede, svoj narod, svojo vas, svoje mesto, svojo dolino. In cenil jo boš samo, če boš vedel, kaj se je nekoč dogajalo. Kakšni so bili slavni dogodki, na katere moramo biti ponosni. In tudi o tem govori knjiga. Na ja, in na ta način skušam tudi pri priimkih poudarjati recimo izjemne osebnosti, ki so kaj posebnega dale s tem priimkom, ne, posebej pač Primorci, ne, ker smo tukaj, ampak tudi druge omenjam. Zato, ker je posebej v času fašizma je ogromno Slovencev šlo s trbuhom za kruhom, je moralo oditi v Jugoslavijo, so rekli takrat, ne, torej v Jugoslavijo takratno. In zato so, imamo ogromno priimkov, ki so primorski, ampak so danes, lahko rečemo, avtohtono štajerski, ker so že 3-4 generacije. Ne, zato je, so ti priimki sicer izvorno primorski, ampak dejansko vse slovenski. No, med zanimivejšimi priimki, predvsem celotna rodbina, je tudi priimek Valič. Toliko jih je bilo, pa vsi dramski igralci, da so imeli celo svoje gledališče. Ja, imajo, zdaj imajo gledališče. A zdaj imajo? Ja. A še kar so imajo? So se razširili v... Valič je priimek iz Skril. Tam je tudi v vasi Skrilje je zaselek, ki se kliče Valiči. Ne? Valiči je prav tisti center, središče, kjer je bil tudi sedež župnije, kamenske, stare. Tako da je to star priimek, ki se je razširil po vsej Sloveniji, ampak dejansko vsi izvirajo iz Skril. Tudi ti slavni igralci, dramski in vsi ti, ki jih poznamo, ne, od Dareta, Aleksandra in tako naprej. Nina in tako naprej. Ja, tako da sem pol notri sem tudi dal eno tako schemo, da se vidi, kateri ne, da se, da jih najdemo. Ali pa Andreja Valič zvir, vsi tudi, ti so iz, ko bi rekel, istega, iz iste korenike. Iz istega gnezda. Ja. Priimek Valič je pa sicer iz svetniško ime, oziroma svetniški priimek iz Blaža pride to. Aha. No, prej si sva govorila o tvojem priimku Mamič, ne? Potem je pa še opisan v tej knjigi priimek Babič. To je tudi zanimivo, ne? Ja, kako je to nastalo. To je priimek kot recimo Babič, Mamič, Strinič, Sestrič, po tem sorodstvenem odnosu. Recimo, če je neka mama umrla in je potem babica prevzela otroka, je potem nastal Babič. Zanimivo. Zdaj, zanimivo je pa to, ne? Babiči so v večinoma danes, tako vsaj zveni, ne? Da, so to Hrvati ali pa Srbi. Ne?
tudi tisti, ki so danes v Sloveniji. Ampak, ko pogledamo zgodovinsko, vidimo, da imamo mi prvič babiče zaselek pri Marezigah, ne? In ker so toponimi, torej krajevna imena, starejši od priimkov, ne? To kaže, da so verjetno tam babiči odvedno, torej, da je tam nastal priimek babič. Da ti babiči, ki so zdaj prišli, so mogoče prišli od drugot, ampak imamo tudi mi svoje avtohtone babiče. Drugi dokaz pa je, da je Pavle Merku najdel babiče v Trstu. V času, ko Srbi niso imeli še skoraj da imen, ne. Mislim, ko je bilo priimkov še na Kranjskem, takrat niso imeli, ne. Kaj šele v Srbiji in takrat so bili že babiče v Kopru. Ne. Torej gre za dejansko Slovence. No, zdaj knjiga se recimo v 10 urah zagotovo lahko prebere, ampak pisala se pa ni 10 ur veliko raziskovalnega dela. Prej tamle imaš bele rukavičke. Kako gre to z rukavicami? Rukavice so, to ni zaradi korone, ne? Ampak bele, mislim pač bele imamo, ampak lahko imaš tudi kakšno drugo barvo. Rukavice so sestavni del raziskovanja. Ko se dotikaš starih papirjev, moraš imeti rukavice, zato da se tisti papiri ne umažejo. Ne? Ker recimo, ko imamo prste, tu recimo že po zvezki. Zdaj ne vem, če mlade generacije še vejo, kaj so zvezki. Že na zvezkih, šolskih zvezkih vidimo, kako se obrabi. Ne? In zato je potem zaradi zaščite teh starih dokumentov je treba imeti rukavice. Pa trdo zadnico, ne? Ja, to je kar, se kar presedi, no. Recimo pri teh priimkih sem recimo, tukaj je 86 priimkov, z različicami jih je 99, ampak za vsak priimek sem porabil recimo pisanja je bilo dan do dva, raziskovanja je pa lahko bilo tudi en teden, ne, za vsakega. Tako da je, dejansko je ogromno, ogromno dela tukaj narejenega. Zbiral sem pa glede na to, kar sem raziskoval, ne, zato je potem so mogoče eni priimki, ki so bolj pogosti in jih ni, ali pa so eni redki noter, ker je pač to nekega naročnika zanimalo in smo potem to najdli in smo pač v knjigo uvrstili. Ne. Kje si pa to iskal? V muzejih, v škofijah? Ne? V arhivih, ne? Vsekakor v arhivih. Zdaj te cerkvenih, najbolj državnih? Tako, za priimke niti ne. Za priimke sem ogromno delal po urbarjih, najraje po prepisanih urbarjih, ne? Ker so recimo goriški urbar iz leta 1507, ga je dr. Pavlin iz Solkana ga je, lahko rečemo, prevedel. Ampak ne, ti moraš znati tudi razvozlati tisto pisavo, ne? Malce drugačna kot se zato, ne? Zato je pol, on je pač latinist in zna nemško, tako da je to naredil odlično in si s tem lahko pomagamo. Ne? Drugače, ko pa greš v vse te, v te vire, v te listine, je to precej težak posel. Ampak se da, ne? Imamo po komatičnih knjig ni več, imamo še vedno lahko kakšen kataster, kakšen urbar ali kakšen drugi dokument. Za enega recimo eno stranko sem imel, ki nismo mogli dobiti na noben način nobenega podatka, zaradi tega, ker so matične knjige za tisto obdobje so bile uničene. In potem sem najdel v državnem arhivu eno listino o njegovem predniku, ki ni plačal davkov in je šel v zapor. Ne, in smo ga pol tako dobili. Ne, tako da, in zdaj stranka ni bila prav nezadovoljna, ne je bilo. Moraš vedeti, kje iskati. Ja. Zdaj zanimivo, meni vsi, da nekateri arhivi so bili uničeni. Na srečo ne toliko kot po času, ko se je Slovenija osamosvojila. Ja. Hvala Bogu so, jaz sem knjigo posvetil duhovnikom, ravno zaradi tega, ker so nam duhovniki so nam ohranili te arhive in so res naredili eno veliko delo in imamo za določene župnije, imamo izjemno dobro ohranjene arhive. In spet tukaj, tako kot pri priimkih, ko sem prej govoril, ne, bolj ko gremo na zahod, bolj so arhivi ohranjeni, bolj je gradivo ohranjeno, več ga je. Ne, recimo pri nas imamo na zahodu, recimo zahodna Primorska, ima najstarejše knjige,
recimo Piran, Koper Izola Piran, pol je takoj Prvačna in Kamne, Vipava, Sovkan, to so najstarejše matične knjige v Sloveniji. Ne? In potem, bolj ko gremo nazaj, slabši so. Recimo na Krajinskem so malo slabši, na Štajerskem še malo slabši, na, v Prekmurju pa obup. Ne? Tisto, kar so imeli Mađari, to je prav obupno. Mislim, res no. Tako slabo ohranjeni arhivi, taka velika škoda. No, ko že govoriš o obupu, jaz tako obupno grdo pišem, da potem za ne morem skoraj razvozlati, kaj sem napisal, ne, kakšen dan kasneje. Verjetno tudi vsi duhovniki, tisti, ki so pisali v tematične knjige ali pa krstne knjige, niso vsi imeli lep rokopis. Ja, koliko ti tu pomaga tudi znanje? Ti znaš kar nekaj jezikov, ne? Ti to pomaga? Ja, seveda pomaga. Zdaj tako, ena prednost je to, da so pisali v večinoma v latinščini in ko prepoznaš tisto izrazoslovje in tiste glavne izraze, pol skoraj ne more biti kaj drugega, ne? Ker če se nekdo rodil, je pač piše, da se je rodil, oziroma da je bil krščen, ni recimo se kaj drugega dogajalo z njim, ne? Tako da se da marsikaj uganiti tudi, ne? Kar se recimo v urbarju ne da, ker ne veš točno, kaj piše, ne? V urbarju je bistveno več različnih besed. Tako da to je gotovo ena prednost. Hkrati pa so bili tudi obrazci, tako da je bilo precej po istem kopitu velikokrat pisano, tako da se da tudi z tega stališča. Ampak brez znanja jezikov dejansko se ne moreš dosti pomagati, bolj ko greš nazaj, težje je. In zato potem, če pa poznaš priimke, če poznaš krajevna imena, cerkve, kateremu svetniku so v določenih župnijah posvečene, boš iz enega zapisa ugotovil bistveno več kot nekdo drugi. Ne? Zato recimo soprogo pač delava te družinska drevesa že par let in jaz imam praktično kilometrine 20 let recimo se že profesionalno ukvarjam s tem in zato danes najdem stvari, ki jih takrat nisi. 10 let nazaj nisem najdel. Ne? Zato tudi jaz sicer spodbujam vsako stranko, da gre tudi sama mogoče v arhiv. Ne, in mi je zelo všeč, če se z nekom pogovarjam, da sam tudi on išče. Ne. Ampak dejansko pred letom 1800 bo en nezgodovinar zelo hitro naredil napako. Ne. Vidimo pri teh ljubiteljskih rodoslovcih ogromno napak. Zato je fajn malo izmenjevati te podatke in v bistvu biti, moraš poznati, zgodovina je znanost in ima določeno metodiko, tako da ne moreš kar, ko bi rekel, prav vsak ne more posebej teh starih stvari delati. No, Tino, Graško delo je material za knjigo raziskati, potem se skupaj napisati, potem je pa treba najti pa nekoga, ki bo to izdal. Ti si našel? Jaz sem te priimke začel objavljati pretežno v Novem glasu, torej Goriškem tedniku, ki ga izdaja Mohorjeva družba, Goriška Mohorjeva. In je bilo logično, da smo potem tam se tudi dogovorili. Ni bilo tako lahko, kot bi si mislil. Smo se 3 leta v bistvu pogovarjali, usklajevali in tako. Zdaj je to uspelo. Zelo sem vesel, da je prav pri Goriški Mohorjevi, zato ker tudi zelo moji predniki recimo so bili udje Mohorjeve družbe, ne? So bili naročniki, recimo, se moram kar pohvaliti, no, ampak Stomaš, tam, kjer so moji predniki, po mameni strani, je imel ogromno teh članov Mohorjeve družbe, kar pomeni, da je bila tudi pismenost zelo visoka. Tudi imamo tam rokopise, recimo pesem, oziroma pesmarica, ne, tam iz 1780, tam nekaj tazga, ne, ko so jo prepisovali. Ne. V bistvu takrat, ko je bila velika večina ljudi nepismena, so pri Stomažih imeli cerkveno pesmarico. Tako da z tega stališča, da potem moja knjiga izide pri Goriški Mohorjevi, ne, ki je toliko naredila, ki je v bistvu branila to naše življe pred fašizmom, mi je res velika čast. Hvaležen sem tudi, da je mi šla toliko na roko, oziroma bralcem tudi toliko na roko, da je v bistvu razmeroma nizka cena.
ki določili so ceno 26 evrov, kar je za tako debelo knjigo v bistvu malo. Jaz sem pa zelo vesel, zato ker bo več ljudi to knjigo dobilo. Ne? To je pa cilj dejansko vsakega zgodovinarja, da gre v bistvu, da grejo te zgodovinske novice čim dlje, ne? Da se čim več... Čeprav razumem, knjiga se lahko kupi danes po tem dogodku, sicer pa tudi kar direktno... Ja, lahko tudi direkt po... na moj telefon ali pa na mail. Teh sodobnih komunikacijskih vezah. Ne? Ja, ja. Aha. No, že prej si omenil, da se nekako zadnja leta preživljaš s pisanjem rodovnikom, raziskovanjem rodovnikom, ne vem, se reče pisanjem, raziskovanjem, ja, v bistvu, izdelovanjem. Izdelujem, raziskujem. Naredim zgodovinsko raziskavo. In je vedno drevo. In ja, kako ćeš drugače narisati, ne? Najbolj logično je, da narišeš recimo sliko prednike in potem potomce. Zdaj, varianta je tudi knjiga, ne? Recimo... Ja, to so knjige te, ne? Jaz imam poleg teh štirih, ki so uradne, ne? Imam še kakih, ne vem, 20 recimo takih butičnih. Štarman, ne? Ja. Ko so take butične, ko izidejo v enem ali pa dveh izvodih. To te pokličejo? Ja, pokličejo, pol se dogovorimo, postavimo finančni okvir, ne, da ni neljubih presenečen. In da potem stranka to traja? Odvisno. Imam par strank, kjer traja raziskava tudi par let. Ne, ko recimo hoče iti vedno bolj, vedno bolj. Sploh, če greš do Adama in Eve nazaj. Ja. Ne? Ne, ampak da se, recimo, zdaj sem imel eno stranko in smo v treh tednih, recimo, tri tedne je bilo, odkar so se dogovorila do raziskave in sem naredil po dveh linijah do 1635. Aha. Ne, tako da se da tudi hitro. Potem je pa vprašanje zdaj, na kakšen način to upodobimo. Naredimo plakat ali naredimo sliko, knjigo, časopis. Ne. Koliko si šel najdlje nazaj? En rodovnik imam, ki sega do 1470, ampak za tisto obdobje je tako, je, ko bi rekel, imamo v istem kraju človeka z istim priimkom, ampak ne moramo biti 100-odstotni, da je to prav njegov, ne vem, recimo, ded ali pa oče, ne? Tako da se to je malo na, recimo, približno, ampak vemo pa, da je gotovo njegov prednik. Ne? Tako da to so. Drugač pa, tja, do 1600 se kar da prideti, nazaj je pa zelo težko. Je kdo razočaran potem, ko zve kaj v svojih koreninah ali pa mogoče pozitivno presenečen? Ja, tako, zdaj sem imel enega uglednega, uglednega duhovnika, ne, in smo ugotovili, da je njegov prednik nezakonski, ne, in da je v bistvu pol tisti prijemek sploh ni njegov, da je dejansko dobil, ker je v bistvu njegova prednica je postala vdova in je potem, po tem, ko je postala vdova, je zanosila in otrok je dobil pač ime po, ko bi rekel, ne, ja, po pokojnemu očemu, če rečemo, ne? Tako da to sploh ni njegov priimek. Ne? Aha, tak. In potem si misliš, da bo razočaranje, ne? Ampak potem po drugi strani pa ravno z duhovnikom sem se potem pogovarjala in si rekel, lejte, če pogledamo Jezusov rodovnik, kakšne stvari so v Jezusovem rodovniku, je to mala malca, je to v redu. Ne? Tako da, no, sej, čez toliko stoletij. Ker je vseeno, tam so bile tudi prostitutke, ne? Tako da pri Jezusovem rodovniku, če je v Jezusovem rodovniku lahko to, pol bomo tudi mi preživeli kakšnega nezakonskega. Se ni. Mogoče še to, recimo sem imel eno stranko in smo najdli, da je bila ena prednica njena, da je imela tri nezakonske otroke. In pol mi je bilo tako skoraj malo težko povedati, ne, in potem sem tako malo iskal izraze in tako, in potem sem bil pa presenečen, ko je bila ona navdušena nad to informacijo. Je rekla, pomislite, kakšna junakinja je bila, ne, leta 1840 med tri otroke, ki so jim rekli Pankrti, in da je ona tu preživela in to je bila res pogumna ženska, ne. In tako da je važno tudi, z katerega zornega kota gledamo na določen podatek. Zdaj, če bi šel še enkrat vse te rodovnike, kolikor si jih izdelal pregledati, bi mogoče našel tudi kakšno napako, mimo grede, ne, tu je tvoj oče, tvoja mama, tu si ti. Ja, ja.
in verjetno je to skrbno pregledano. Ne? Ja, ta je precej natančen, ker sem šel dostkrat skozi, ampak vedno najdeš kakšen dodaten podatek, ki ti pokaže potem... To niti ni napaka, ampak... Ja, da je v bistvu ti po doslej znanih podatkih imaš neko določeno dejstvo. Ne? Če bomo najdeli nove podatke, bo kakšno novo. Ne? In zdaj z DNK-jem recimo se dejansko odpira marsikaj, ne? Recimo, čez konkretno tukaj za te naše kraje imamo primek Velikonja, ki ga imamo na gori in v Lokavcu. Ne? In zdaj ta dva sta verjetno povezana, ker je bila to ista župnija, ampak nimamo dokaza, ker ni knjig za tisto obdobje. In zdaj z DNK-jem smo tudi že naredili, v bistvu smo dali te teste in čakamo na rezultate in mislim, da bomo dokazali, da dejansko da so prišli Velikonje v Lokavec z gore. No, se omenil si DNK, včasih smo rekli za mamo, vedno vemo, da je prava mama, za očete pač ne. Se tudi kaj ugotovi, kdaj, kaj neljubega? Ja. Kaj zamučiš? Enkrat sem imel, ma ne, zamučim ne, se to je, ne smeš, ne. Mislim, kot zgodovinar imam določena pravila, poslovna etika. Se ne da ugotoviti. Se pravim, odvisno od zornega kota. Sem imel en primer, recimo se čist konkretno, pokojni Starman, odvetnik. Njemu sem ugotovil, da je njegov nono, njegov ded, za katerega so mislili oziroma dobili informacijo, da je šel v Ameriko, tukaj pustil ženo in 4 otroke in potem je v Ameriki umrl. In mama je pač tukaj živela sama in tako pač, ko je na junakinja sredi prve svetovne vojne, ne, je bilo to kar težko preživeti, ne, tako družino in tako. Jaz sem pol najdel, da je ta njegov pranono... Upravljal naloge naprej. Ja, da je ostal v Ameriki in dobil državljanstvo, ne, toliko let kasneje, tako da... no, ampak... Pokojni Starman je se na tem, ko bi rekel, mu je bilo smešno, mu je bilo zanimivo. Ne? Ni zdaj šel, ne vem, obsojati ali pa tako, pač kdo smo mi, da bomo zdaj obsojili pač nekega prednika, ko je že kdaj umrl, ne? Da bomo pač to pogledati na en tak bolj zanimiv način in hkrati razumemo pač tisto žensko, ne? Tisto mamo, ki je morala ostati tukaj. Ne? Ampak časi so bili zelo težki, ne? Tako da je res težko to ocenjevati in je fajn biti strpen oziroma sočuten. Zdaj v času korone, ko smo bili veliko doma, smo seveda tudi veliko več razmišljali, tudi v svojih koreninah je bilo več naročil, več ne. Dela. Ne, dela je bilo enako, lahko rečemo, ampak strank je bilo malo manj, tako da zdaj celo čakamo. Manj. Ja, zdaj čakamo, da se arhivi malo odprejo, ker tudi dene stranke moje čakajo, ker so pač arhivi zaprti. Tako da se je malo, ljudje so malo bolj, tako, če rečem, v strahu, v krču, ne vejo, kako bo. Tako, ampak še vedno sem pa imel stranke, tako da smo... Da delali. Se je dalo preživeti, ja. Ne? Tudi, tako, recimo, naši arhivi se odpirajo, zdaj smo, to pomeni, 8. junija. Ne? Recimo, Hrvaški osrednji arhiv se je odprl 4. maja. Ne? Pa so imeli hujše razmere takrat. Ne? Italijanski določeni arhivi so se odprli že aprila. Tako kot knjigarne, recimo. Ja. Njih, ne? Tako da je tukaj, bi lahko se malo bolj potrudili, ne, tudi glede arhivov, tako da zdaj, hvala Bogu, se odpirajo. Ne vem pa, kakšni bodo rezultati, zato ker omejitve so, jaz bi rekel, tudi neživljenjske. Recimo v Stari Gorici je karantena za te papirje, ki jih dobiš 10 dni. V knjižnici je karantena za knjigo 3 dni. Zdaj mi povete, kakšna je razlika. No, greš po trgovino, primeš kakšen izdelek, ga vrneš nazaj, pa nikaj. Ja, je karantena 3 sekunde, ne? Ja. Tako da, ne vem, včasih se mi zdi, kot da nekateri pri nas kulture nimajo radi. Ja, to je zdaj že mogoče politično vprašanje, ne? Ker, ampak glede na to, koliko imamo mi samostojnih kulturnih delavcev, imamo radi kulturo v Slovenci. Imamo, ne? Ja.
To me še zanima, Tino, ko ne vem, moraš dati prošnjo, da greš v nek arhiv pogledati, kako je s tem? Je to zelo odprto? V bistvu ne. Je zelo zaprto. Naša zakonodaja je ena najstrožjih na svetu in razmišljajo celo določeni arhivari, da bi jo še bolj poostrili. Ne? Kaj, skrivamo kaj? Ne vem, recimo, če pogledate, pri nas so vsi podatki starejši od 100 let, so nedostopni. Mlajši od 100 let so nedostopni. Za vse knjige, za mrliške, za krstne, za poročne. Recimo v tujih državah na zahodu je povsod tako, da, bolj ali manj, ne, zjemem, ampak, da je mrliška knjiga takoj dostopna, poročna je recimo po 30 letih, krstna po 50 ali pa 70, ne, pri nas pa vse 100. Uh-huh. Na upravnih enotah ti pa ne dajo knjige, v roke ti sploh ne dajo in ti tudi v pogleda noter ne dovolijo, oziroma da bi oni poiskali, če je v tisti knjigi kakšen zapis, ki je mlajši kot 100 let. In zdaj pomislite, mi imamo eno poročno knjigo konkretno, ki se začne, mislim, da 1785, in ker so pisali do leta 1930, je zdaj celotna nedostopna. Zdaj mi povejte, če je to normalno. Ne? Jaz sem par let nazaj, lete, zgodovinari se doskrat pogovarjamo o arhivih in tako in pol, kaj slovi kot tajen arhiv, ne? Tisti najbolj vatikanski, ne? Vatikanski tajni arhivi, ne? Vatikanski tajni arhivi, jaz sem bil v enemu, po 70 letih je vse odprto. Ne, pri nas pa matične knjige, krstna, ne more biti, moraš imeti 100 let. Ja, mi smo pa bolj pomembni, ne? Ja. Če se malce pošalim, ne? Kakšna pa je, no, mogoče še to, zdaj vsaj v Zasavju, v Zagorju, obstaja tudi neka spletna aplikacija, kjer vtipkaš svoje ime in najdeš rodovnik. Koliko pa je to zanesljivo? Tja do 1800 so stvari kar zanesljive. Uh-huh. Zato, ker so pisave berljive, ker so logično napisane, ker je več virov in je napake so, gotovo so, ne? Ampak napake so tudi v mojem delu. Ne? Tako je. Zdaj, kar je starejše, je pa tako, ne? Jaz dejansko, če prije stranka k meni in mi reče, da neki rabi in da ima že izdelan rodovnik, jaz grem vse preveriti. Da ima že izdelan rodovnik? Torej, ja, da ima tebi, recimo, da reče... Imam izdelan rodovnik, ne, do da reče, ja, detka. Ja, in bi rad nazaj. Jaz vzamem podatke, ampak jih grem preveriti. Aha, zato, ker je ta ustna izročila so zelo taka. Ne? Kot tista da... igra, telefon, ne? Ja, ja. Če jo poznaš? Ja. Poznaš, ne? Ja. Kako pa je... Ampak, skratka, ta projekt in vsi drugi spletni projekti so izredno dragoceni. Ne? Moramo pa z veliko rezervo imati, zaradi tega, ker vse, kar piše na internetu, ni res. Ne? Je dosti tudi napak, ne? Ali pa kakšnih... ne vem, zdaj ne bom povedal, ne? Ampak en znan igralec je šel delati rodovnik v eno vas tukaj na Vipavskem in je prišel k župniku in pol nista mogla prijeti nazaj, sta prišla, ne vem, recimo do 1800 in nikakor nazaj in pol gleda, a ta je bil trgovc, rekel ta igralec, ne, rekel, ta je bil moj prednik, ne, ni bil ta, ko je kmet, ampak je bil ta. In je tako nastal rodovnik, ne, s katerim se zdaj hvali, ampak kako pa je s ceno? Zdaj povedal si, koliko je knjiga, če sem si zapomnil, 26 evrov. Ja, knjiga 26. Se bo dala potem tudi kupiti, ja. Pa tudi še vse ostale, mimo grede Dalmatino, potem Protestantino, ne? Ja. Pa tudi Očetovo, ja, tudi polnoleten. Ja. Polnoleten. Koliko pa rodovnik? Zdaj, ta je verjetno, ne vem, ni povečan, ampak je bolj raziskan kot v kakšnem manjšem formatu. Ja, tako, rodovniki so recimo od ne vem, 200 evrov uh-huh. do, ne vem, 500, 1000, 2000. In kaj dobiš za 200 evrov? Za 200 evrov dobiš takšno pač... Takšno knjigo, ne? Ne, je odvisno zdaj, koliko so podatki ohranjeni. Ne? Uh-huh. Jaz včasih dobim, ne vem, v 3 urah recimo prijem do 1800, ne? Ali pa uh-huh. še prej. Ne, če so viri zelo dobro ohranjeni. Tako da je odvisno od primera do primera, zato jaz to ne moreš tako povedati, ne, koliko je posamezen rodovnik, lahko povem samo, ne vem, kaj sem, taka knjiga je recimo 1000 evrov, ne,
natisnjena, ne, narejena, ali pa da je, ne vem, če bi šli en konkreten... To se potem en izvod da ali več? Ja, en izvod ali pa lahko se tudi več. Če ne? Deli ja. Potem, ne? Ja. Drugače pa ponovadi stranki naredim konkretno ponudbo. Tako. Da mi reče, recimo, ne vem, tvoj det je bil, odkot je bil? Zasavje. Ja, kjer je kraj? Kisovec. Kisovec? Pa Hrastnik. No, in prijemek je verjetno od tam. Ja, Gošte je iz Kisovca, ja. No, in pol grem pogledati recimo za Kisovec, kako so ohranjene matične knjige, aha, do kje so, in kjere so ohranjene, kje so, in potem rečem, leta, jaz bi rabil za to, ne, 14 dni, uh-huh, in stalo bo, ne, med 450 in 500 evri. Uh-huh. In zato boste dobili, ne vem, toliko in toliko generacij, napisano tako, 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 fotografije, pač konkretno se dogovarjamo. Zroma. Večinoma se pa te stvari ja. Prej po telefonu, ne? Ja, mislim, jaz dam potem tudi pisno ponudbo, zato pisno. Da ni presenečen, ne? Ker ja. Tako je, ne? Rodovnik je luksus, ne? To ni in je pač draga zadeva, ne? Po drugi strani pa spet, rodovnik je to, je sam eden in uh-huh. Recimo, včasih imam tako, recimo, kakšen paketno ponudbo, ne? Recimo rodovnik, da dobiš tudi rodovnik na sliki in tako, pride, ne vem, recimo 700 evrov. Uh-huh. In pol se dobijo, recimo, ima ena babica 70 let, uh-huh, njenih 10 vnukov reče, naredimo njej rodovnik, vsak da 70 evrov in pol naredimo za vsakega rodovnik, da ga ima vsak od teh 10 vnukov v dnevni sobi. Ne, pa 70 evrov v bistvu ni. In je pravzaprav lepo darilo za vse. Za vse, ne? Ja. Tako da. Vem pa, da vsaj moja vnučka, ne vem, lansko leto, ko je obiskovala 5. razred osnovne šole, so delali tudi v šoli v Rodoni, ker vem, smo morali izbirati podatke, ne? In je lepo drvo nastalo. Ja, jaz... Ampak do tistih let, kot si povedal, 1800, mogoče 850. Sam, to je zelo dragoceno zaradi naših arhivov, ki so tako zaprti, ne? Uh-huh. Zato je ustno izročilo zelo pomembno, ne? Tako da jaz bi svetoval vsakmu, ki ga to veseli, da se loti, ne? Da se loti sam, če rabi pomoč, sploh jo dobi primerja preko drugemu. Starejše svojce ja, žive. Ampak splača se v to uložiti nekaj časa, zaradi tega, ker dobiš podatke o sebi, o svojem rodu. Ne? Uh-huh. In tudi recimo, če boš, se ni treba, če greš sam do, recimo, do stare mame, ki je recimo že na uposlji, nepokretna, in da greš s telefončkom in posnameš njeno življenjsko zgodbo, ta nona bo umrla, ampak čez 10 let ne boš mogel oceniti finančno, koliko ti je dala s tistim posnetkom. Mm-hmm. Ne? Zato res svetujem, da se ljudje sami lotijo rodovnikov in da čim več zberejo podatkov. Je to prav poseben poklic, izdelovanje rodovnika po svetu pri nas, so kakšna prav posebna znanja, dobro, poznavanje zgodovine, poznavanje, znanje iskanja v arhivih, mogoče jezikov? Ja, gotovo, da je kilometrina tista, ki ogromno da. Je pa tako, rodoslovje je pomožna zgodovinska veda. Uh-huh. Ne, torej, to je zgodovinska znanost, to ni, ne vem, gospodinstvo, ne? Uh-huh. To je znanost in zato ima svoja pravila in tudi pri nas so določeni ponudniki. Koliko vas pa je? Zdaj ne vem, koliko nas je, med 5 in 10, niti, zdaj recimo, da smo 4, smo večji. Se ne? Pokličete, če je kje kakšna dilema? Ja, seveda, se poznamo, tudi v arhivih se srečujemo in tako, ne. Ampak hočem reči, med temi ponudniki, recimo, so tudi ljudje, ki so površni in ki ne delajo dobro. Ne? Zato je treba malo pomisliti, preden se dogovoriš, preden vidiš, zato ker ne more vsak narediti rodovnika. Predvsem pa ne more vsak delati rodovnika pred letom 1800. Ne? Zato ker je ogromno napak. Ne? Tako da tukaj bi res svetoval previdnost. Drugače so pa standardi, ne? Recimo za rodoslovno. Mi imamo Slovensko rodoslovno društvo, izredno razvito, zelo dobro, ampak za rodoslovnega raziskovalca ni dovolj, da se učlaniš v
v društvo moraš še kaj več. Ne? In dejansko formalna izobrazba, edina prava, je zgodovina. Tako da tega je pri nas dejansko premalo, se tudi na zgodovini se premalo s tem ukvarjajo, to je škoda. Ampak brez zgodovinske znanosti, brez poznavanja zgodovinske znanosti ne moreš dobro delati rodovnikov. Prej sem omenil osnovno šolo. Si ti, ste tebi podobni, kdaj vabljeni v kakšno osnovno šolo na predavanje, tako v priimkih, recimo dobro, to je bolj sveže, o izdelovanju rodovnikov, ali pozabijo na vas? Mogoče sem bil ne dvakrat kam povabljen, ampak ni nekakšnega zanimanja. Pa bi se lahko, škoda, recimo, če bi ne? Učitelji zgodovine v osnovni šoli se malo bolj potrudili in malo bolj spodbudili, bi kar bilo. Enkrat so me v Koper, recimo, povabili par mesecev nazaj. In jih je zelo zanimalo. In so bili, otroci so bili kar navdušeni nad tem. No, Tino, prav je, da tudi našim gledalcem, verjamem, da ti v dvorani poznajo tvojo telefonsko številko, zaupamo tudi tvoje številko, jaz se na pamet ne znam, ker imam to v mobitelu, tako. Ja, še svoje skoraj, da ne? Ja, se piše tukaj 031646. Aha, piše tam spredaj. Ja, tako da je drugače tudi na internetu. Tam te dobijo, ja. In tam se lahko vse tam dogovorijo. Tam se lahko vse dogovorimo za karkoli. Nastaja tudi druga knjiga, recimo naslednjih 99 priimkov. Ja, v bistvu med njimi tudi moj, mimo grede, ne? Ja, zdaj imam že, če bi sam kandidate za drugo knjigo, tisti, ki so rekli, bom kupil, če bom jaz noter, ne? Jih imam gotovo že 200, ne? Ampak, ne 200, ampak recimo 20 pa gotovo. Zdaj, napisanih imam kakih, mogoče 5 ali 10, tako da nastaja, ne? Aha, nastaja. Nova, je pa odvisno od tega, če kom ena stranka naroči rodovnik, posebej pa, če naroči še analizo priimka, je pa to narejeno, ne? Če, tako da, tisti, ki hoče imeti priimk, ne naroči rodovnik. Ja. A ti kaj statistični urad Slovenije tudi kaj pomaga, recimo, da izveš, katerih priimkov je največ, pa mimo grede, no, vse v knjigi piše, pa se zdrle tudi ne spomnim, kateri je najstarejši priimek. Zdaj, nam bo zaupal ali boš pustil, da se prebere? Se tega podatka mislim, da ni noter, kjer je najstarejši, zaradi tega, ker ta priimek ni opisan. Najstarejši priimek, ki je doslej najden, ne, kot da ga imamo dokazanega, je Kalc. Kauc. Ne? Kauc. In sicer to je iz tkalca. In sicer je, ga je najdel Merkur, seveda, v Trstu, to je najstarejši. Imamo pa pol še eno varianto, za katero pa ne vemo, ali je to res dedni priimek, ali pa samo pristavek, ne? Pač nek priimek, ki se ni dedoval. V bistvu je priimek in ni. Ne? To je pa na Koroškem in sicer je to, čakajte, Sečnik. Ki je en tisti kmet, ustoličevalec na karantanskem, na tem karantanskem prestolu, je ohranjen njegov priimek. Ne? Tako da nisem pa tega še, to je doktor Gardina v bistvu našel, tako da se z njim ga moram še dobiti in vprašati, iz katerega obdobja, ampak to je tudi ena možnost. Ampak zaenkrat je Kalc je ta prav, ko bi rekel, najstarejši. Bomo pa gotovo, glede na to, da so v Trstu nastajali priimki že tam od recimo 1150 ali 1200, bomo gotovo najdli prej ali slej še kakšna starejšega od Kalca, ker ta Kalc je 1275. Aha, si kar zapomniš to, vidim. Toliko. Tako kot telefonske številke, ne? No, zdaj se moram pa še jaz pohvaliti, ne? Moja babica je bila Novak. Teh pa je. Ja, največ. Novako je 10.000 v Sloveniji. Sploh, če bi bila še Joži, ne? Ja, to je najbolj pogost priimek. Ma tudi v tem slovanskem, srednjeevropskem prostoru je ogromno Novakov. A Kovačov, verjetno ja, veliko, ne? Kovačov, ja. Ali ja. Pa drugače najbolj pogost v teh je pa Hrovat. Ne? Hrovat in Horvat. Horvat, to je podobno, ne? Mađarska, Slovenija, Slovaška, Hrvaška, ne? To je tak prostor. Je Horvatov in Hrvatov največ. Mimo glede nekaj, zdaj, pa tudi samo, takšnih, Roman Stanko.
Tako da nikoli nisem vedel, moj sodelavec, ali ja, je Roman Franko. Ime, ali mu je Stanko ime, ja. Ali se Stanko piše, ali se Roman piše. Ja, pa Jure Franko. Ne? To je, ja. Sam im, priimki so nasploh, imamo precej priimkov, ki so nastali iz imen, ne, iz svetniških imen, Blažič z Blaža ali pa tako. In ena imena so ostala nespremenjena, ne? Marko, Andrej, včasih je Andrej, Andrej, lahko, ne? Pa mimo grede, Ič ni vedno Ič, ne? Ne, imamo Valič, to, Valič, ja, ki je slovenski. Žnidaršič, recimo, ja, moja žena. Ja. Imamo tudi Božiče, recimo, Božiči so verjetno... Pa imamo Mamič, ne? Ja, imamo Mamič in Mamič, ampak... Oboje, ne? Ja. Ne, mislim, imamo Božiče, imamo slovenske Božiče, Strdinče, uh-huh. ki so povsem slovenski, in imamo hrvaške Božiče, ne? Uh-huh. In zdaj ti priseljenci Božič iz Hrvaške imajo uh-huh. danes mogoče tudi Trdiče, ampak... Ne veš, izvira pa iz Smerkega. Ja, je drugo, drugo gnezdo. Ampak imamo tudi avtohtone slovenske Božiče, kolikor vem. Nisem še raziskoval prav natančno. Ne? Ampak imamo Valiče, recimo, Batiče, ki so popolnoma slovenski. In drugač pa od Mamiče imamo tudi. Ne? Imamo recimo varianto primek Mamic iz Lokovca. Se je ena družina priselila v Grgar. In tam so bili, so postali Mamič. Uh-huh. Pa je ta družina sicer izumrla, ampak imamo ohranjeno za 19. stoletje par Mamičev v Stari Gorici, ki so Mamiče, ampak niso Hrvatje. Ne? Veliko krat je pa prišlo, recimo, vem, v našem koncih je veliko Krancev, nekje je pa Krajencev, ne? Ja, to je pač napaka pri tistem, isti, ki je pisal v krstno knjigo, je pa v... Ne, to je različica. To je različica, zaradi tega, ker so pisali, eni so pisali malo bolj tako, kot so slišali, drugi ne. Piši kao što govoriš, ja. So rekli včasih, ja. Ne. Ampak to so priimki, ki kažejo na to, da so ljudje, da so prišleki od nekod, uh-huh. ne, in Novak, da je prišel kot nek novinc, nek, ne, to je priimek Novak, novinc, Rutar, Routar, ne, nekdo, ki je skrčil neko novino, neko zemljo na novo, ne. Horvat je tudi, ne? Je tudi prišlek iz hrvaških dežel, ampak lahko je tudi to srbska dežela, lahko je tudi bosanska ja. Dežela, lahko je pa tudi to bil en Slovenc, ki je trgoval veliko v Bosni in ko je prišel nazaj, so mu rekli, da je ta Hrvat. Ali pa Turk, lahko je bil eden, ki je bil samo temnejše polti in so mu rekli Turk. Turk, ja. Ja, ali pa Kadiško Turk, ja. So rekli včasih. Tino, ko si raziskoval, si naletel res na kakšno čisto nenavadno ime, priimek, da ti je pa res ostal v spominu? Ja, veliko takih. Je nepar takih, ko so malo recimo bolj vulgarni, tako da tiste demo spustiti, ampak so zanimivi recimo novi priimki, ne? Recimo imamo priimek Karlovini. Uh-huh. Ne? Karlovini jih, je, jih ni dosti, ne? Na Goriškem jih je nekaj, ne? In tam od Deskel dol. Oziroma kanala, in kako je nastal, ne? So prišli k meni, so rekli, ta priimek je zelo redek, kako, ne? In potem smo najdli, da je bil posvojen iz sirotišnice iz Trsta in so ga pripeljali v kanal in tam je odrastel in v bistvu imel priimek, ki ga je prinesel od, iz Trsta. In v Trstu sem najdel v krstni knjigi, da so bili, vsa imena so bila tako kot recimo Janez Janžekovič. Ne? Torej, ime in priimek iz istega korena. In pol, ko se to ponovi na tretji strani, pol vidiš, da, da je nekaj narobe. Ne? Torej, da so ti otroci, ki so jih najdli, ne, v tej sirotišnici, so imeli verjetno kakšen listek z imenom in priimek so si izmislili. Ne? Pri krstu so mu dali. Ta je bil Karel, zato je bil Karlovini. Aha, po drugi je bil Giovanni, je bil Giovannini. Ne? In tako imamo zdaj priimek Karlovini, ki tudi zveni, je v bistvu kot italijanski priimek, dejansko pa je skoraj gotovo bil Slovenc tista sirota, ne? Oziroma tisti otrok. Skratka, veliko zanimivosti, hvala ti za vse, kar si povedal, pa še nekaj. Ne? Verjetno v tiste matične knjige, pa v krstne knjige, pa ne vem, v urbarje, niso pisali s kemičnimi svinčniki, ampak z nalivnimi peresi. In ti se boš tudi, če bo kdo knjigo kupil, ne, podpisal tako, kot si se v mojo, z nalivnim peresom. Ja, ja. Ne vem, si starokopiten, kaj je to, klasika? To je klasika. Tradicionalni.
Ja, to je tudi tako, recimo, pero, posebej, če imaš črno tinto, ostane. Ne, recimo, tudi, ko gledaš, recimo, stare knjige in tako, in tudi vse tinte niso dobre, ne? Ene zbledijo. Ampak, recimo, kemični svinčnik, pogledajte v kakšen svoj zvezek iz osnovne šole in dostikrat popolnoma pobledi. Ne? Recimo, en zgodovinar mi je pravil, da je v 80-ih letih skopiral ogromno stvari v Benetkah v enem arhivu, v 20-ih letih je to zbledelo popolnoma. Ne? Tako da, z tega stališča je črna nalivka in svinčnik, navaden svinčnik. No, mi smo še tista generacija, da je še ostalo, še nismo s kemičnimi pisali v šoli, niso pustili, smo s tem, ampak je pa nalivno pero bilo tudi zanimivo, ker je bil še tinto bris, ne? Mislim, si lahko kaj pobrisal, kemično pa ne. Z nalivko lepše pišeš kot s kemikom, ne? In s kemikom si pokvariš in mene je žal, da zdaj zelo malo pišemo, ampak tudi, da lepo pisan imamo, ne? Poglejte, kako so pisali včasih, ne? Vsi. Aj pa kakšni tehnični stroki pod kotom, ne vem že. Tino, hvala. Kot sva rekla, knjigo lahko tamle potem v zadju si nabavijo, ali pa praktično vse knjige. Rodovnik pokličajo na to telefonsko številko, lahko se pa tudi že kar po tem dogodku s tabo dogovorijo. Vam pa hvala, ker ste prišli, gledalci, vam pa tudi hvala za pozornost, pa srečno.